Tinitus je čedalje bolj prisoten pri mladih, predvsem pri obiskovalcih glasnih glasbenih koncertov. To problematiko so prepoznali tudi na festivalu Druga godba in uspešno izpeljali prvo okroglo mizo na temo varstva sluha na glasbenih prireditvah. Strokovnjaki in soustvarjalci glasbene scene so skupaj osvetlili vse večjo potrebo po vzpostavitvi varnejše kulture poslušanja glasbe na koncertih in drugih prireditvah. Odločil sem se za okroglo mizo, da soočimo tako predstavnike zdravstvene stroke in predstavnike scene, da spregovorimo o problemu zdravja sluha in varstva sluha na prireditvah z ojačeno glasbo. Pričakoval sem mogoče malo večje konfrontacije, ampak dejansko smo bili priča nekemu konsenzu, da je ozaveščanja premalo in da je pri nas neke vrste divji zahod, kar se tiče jakosti na prireditvah. Hudo je to, da sploh ne vejo, da postajajo naglušni. Večina postaja postopoma naglušna in se te naglušnosti ne zaveda. In zaveše se šele takrat, ko sliši tinitus, se pravi, ko ga nekaj moti, in takrat gre k zdravniku in zdravnik že ugotovi naglušnost. Kot otokirurg se praktično vsakodnevno srečujem z bolniki, ki imajo tinitus. In moram priznati, da mi je v bistvu pomagati takim ljudem praktično zelo težko, predvsem ker nimamo načinov praktično, kako tinitus pozdraviti, ga oduzeti. A ne? Obstajajo kognitivno-vedenske terapije, ki lahko pomagajo pri tem, oziroma obravnavajo pri psihologu, nimamo pa zdravila, ki bi tinitus vzel. In kot zdravniki smo navajeni bolezen pozdraviti, odpraviti simptome, tukaj pa tega žal ne moremo. Samo značilnost tinitusa poznate, da je to izjemno lahko moteče, da ti ne dovoli spati, počivati in tako naprej. Preventiva je seveda tista, ki bom vam jo jaz povedala, da so ljudje toliko zaveščeni, da si ohranijo sluh najprej. Govorimo o tistem tinitusu, ki nastane zaradi izpostavljenosti hrupu. In tu imamo vsi dovolj svoje volje, da se odločimo, da znamo si zaščititi proti hrupu. Mogoče predvsem to, da je na področju varovanja sluha potrebno velika dela v Sloveniji, ker se mi zdi, da res ni neke splošne ozaveščenosti v primerjavi mogoče z nekimi drugimi zdravstvenimi težavami ali pa spolnostjo ali pa na splošno hrupom, mogoče petardami in tako dalje, da je res na področju varovanja sluha res v bistvu ni bilo narejene so bile neke iniciative, ni pa neke strategije dogoročne, kako bi v bistvu ozaveščal predvsem mlade. Rešitve so definitivno zakonske, konkretno odgovornost klubov, odgovornost tonskih tehnikov za konkretnimi kaznimi. Ne? To je rešitev in pa na drugi strani zaščita oziroma obveznost nekega organizatorja, da poskrbi za zaščito za čepki. Ne? Tudi na tej okrogli mizi smo ugotovili v bistvu, da je tinitusa ogromno med ljudmi, da se s to težavo res srečuje mnogo, tudi predvsem glasbenikov, glede na to, da smo na glasbenem festivalu, je to bila res ena odlična tema, ki so jo naslovili in res sem ponosna, da ti glasbeni festivali prepoznavajo pomembnost te problematike. Vsi udeleženci so prišli do zaključka, da je ozaveščenost o varovanju sluha prenizka in da je potrebno na tem področju narediti še veliko. Predvsem mladi obiskovalci glasnih koncertov bi morali prepoznati nevarnost za njihov sluh in začeti uporabljati ušesne čepke. Premalo je tudi zavedanje o posledicah tinitusa, saj se večina z njim spozna, ko je že prepozno. Zdravila za to težavo ni. Možno je le blaženje posledic skupinsko, vedensko, kognitivno terapijo, ki se trenutno izvaja pod okriljem Zveze društev gluhih in naglušnih Slovenije in programa Skrb zase ob tinitusu.